Spoštovani, prisrčen pozdrav iz Domžalskega športnega parka, kjer se bo čez slabe četrt ure začela uvodna tekma zadnjega 36. kroga prve lige Telemach. Torej še ta vikend, potem pa počitnice, ampak izjemno pestro bo seveda. Klubi gledajo seveda svoje interese in pri tem imajo jasno vso legitimnost. Tule poizkuša zdaj Ilenič. Še ena priložnost za Domžalčane in mimo gola na koncu Emir Saitovski. Jovičević. Znova Perc, priložnost za Perca, še druga velika priložnost Nika Perca, lepo mu je tu podal Jovičević. Zelo vroče, okrog 30 stopinj je. Tule pa Guzina, Guzina je zdaj sam pred vrati, Guzina in brani Mulalić. Predložek proti Klemenčiču, pa priložnost Jovičevića in točno v Veliča, Nikola Jovičević. Saitovski. Pa še ena izgubljena žoga, Mrkonjić zdaj s podajo, to je priložnost za Radomlje, ki vodijo z 1-0. 1-0. V trenutkih, ko so imeli igralca več, so zadeli Radomljani. Mislim, da je strelec Čalušić, če sem videl prav, ne, Mario Čujić. Mario Čujić je torej zadev. Tekla je še 28. minuta, takole je podal Mrkonjić. Tole ponovno Benjamin Markuš. No, to pa je zdaj priložnost in izenačenje. Denis Adamov, nogometaš, ki je vstopil na mesto poškodovanega Ileniča, je tule v 37. minuti poskrbel za izenačenje. Imel je na svojem računu v tej sezoni že eno asistenco, zdaj je temu dodal še zadetek. Adamov. Tule pa igra z roko, 11 metrovka za Domžale. Rugašević je igral z roko in Halilović si je vzel nekaj trenutkov za razmislek, potem pa pokazal na belo točko. Zdaj pa torej Arnel Jakupović, tudi on je v tej sezoni že izvajal in to uspešno 11 metrovke. Jakupović zelo zanesljivo in Domžale od 52. minute vodijo z 2-1, oziroma če sem čisto natančen, 1-2. In rekel bom, glede na vse, kar smo videli do tega trenutka, je tole domžalsko vodstvo najbrž kar zasluženo. Takrat ne eni, ne drugi pravzaprav še niso imeli zagotovljenega obstanka. Tule je zdaj nevaren protinapad Radomelj, Ševel za Mrkonjića. Mrkonjić pred vrata, Pogačar je sam in ni zadev Andrej Pogačar. Kakšna priložnost za Pogačarja! Gotovo bomo videli še enkrat. Brez ofsajda, Tomislav Mrkonjić odlično pred gol, potem pa Pogačar, to je bil najbrž zadetek. Tole je bil najbrž celo zadetek, obramba Mulalića, če vidim prav, za golovo črto. Tole pa bo zelo pestro. Oziroma Bumbu je bil, to se upravičujem, pa Čalušić, Šarić. Rugašević. Guzina želi žogo, Rugašević je zamudil, potem pa Prouli. Priložnost, še nevarno Šarić, 3-2 za Radomlje. 3-2 za Radomlje, 73. minuta.
Odlično je tu Prouli našel najprej, mislim, da Gedeona Guzino. Njegov strel je bil blokiran, toda odbita žoga do Šariča in tu rešitve za domžalsko obrambo ni bilo več. 7. gol ob 5 asistencah Ivana Šariča. Domžalčani medtem napadajo Adamov. Še vedno Adamov. Strel in gol! Še drugi gol za Adamova. Žoga je nerodno odskočila pred Veličem in končala v mreži. 77. minuta. Ja, saj veste, kaj pravijo. Tule je Adamov gledal, iskal proste soigralce, nihče se ni odkril, pa nobene posebne agresivnosti z druge strani. In pogledajte, potem, kot da Adamov ni imel več kam. In saj veste, kaj pravijo južni bratje, ko ne veš kam žogo, jo pošli v rašlje, ne? In odlično, Markus zdaj ob Šariču, nov predložek do strela. Luka Mlakar. Še vedno Domžalčani pritiskajo, spet Mlakar, Jakupovič pred vrati brani Velič. Nermin Bašić, trener Radomelj, za vam je zadnja tekma. Znova smo videli, lahko rečemo, napadalne Radomlje, glede na to, da ste dosegli 3 zadetke na koncu, 3-3. Po vaših željah se generalno gledano ni išlo, glede na to, da boste končali na 6. mestu, ampak če pogledava samo tole tekmo, ste zadovoljni? Ne bom se spuščal sad v neko taktiko, da sem zadovoljen, ne. Presrečen sem. Gledalci so imeli kaj vedeti, res smo sproščeni, odigrali smo eno ok tekmo, dobro tekmo in rad bi se zahvalil vsem v klubu, ki delajo, rad bi se zahvalil vsem trenerjem, pa isto tako mom kolegi Rok Andžiću koji je vodio prvi dio sezone i zaista smo napravili vrhunski rezultat. Pred 15 dni smo se nadali da bomo 5, ampak 6, zelo smo zadovoljni i srećni. Ovo je zgodovinsko za Radomlje. Dejan Đeranović, končan je zadnji krok letošnje sezone. Z Radomljami ste igrali 3-3, predvsem pa je po mojem mnenju potrebno poudariti, da ste predstavili toliko mladih nogometašov. Kako ste vi videli tale zadnjo predstavo Domžal v tej sezoni? Ja, moram reči, da sem zadovoljen z to, kar sem rekel pred tekmo v takem vremenu, s pristopom, z željo fantov in tudi z pogumom, ki so ga izkazali na igrišču. Mislim, da smo posebej v prvem polčasu si že v samem štartu pripravili kar nekaj dobrih situacij, zaključkov, nismo bili natančni v teh zaključkih, na drugi strani edini udarec na naša vrata in na našo žalost se zaključil zadetkom. V drugem polčasu pa lahko rečem odprta igra z obeh strani, tudi Radomljani so imeli svoje priložnosti, tako da lahko bi šla tekma v eno ali drugo smer, ampak na koncu 3-3 dobra tekma, gledljiva tekma. Naši fanti so pokazali, da se s pravico lahko računa na njih. Videli se je, da so v enih zadevah, da je vseeno to lep preskok, da je to članski nogomet, ampak po prikazanem sem zadovoljen in mislim, da od teh fantov lahko pričakujemo v prihodnosti še dosti. Luka Cerar, konec je sezone, pa najprej pogleda tole tekmo proti Domžalam, 3-3 znova. Smo videli 6 golov, 3 z vaše strani. Kako bi ocenili tole zadnjo tekmo v prvi slovenski nogometni ligi? Ja, tekma je bila zelo dinamična, 6 golov, 3 na vsaki strani. Mislim, da gledalci, ki so prišli gledati tekmo, so lahko zadovoljni. Za nas je letos v bistvu prvič, da smo Domžalam dali gol, tako da mislim, da za konec sezone je ena dobra tekma in to je to. S končnim 6. mestom in s to popotnico odličnih iger v drugem delu sezone boste lahko šli verjetno zelo zadovoljni na dopust. Ja, definitivno smo presegali vse cilje, ki smo si jih zadali na začetku sezone. Končno 6. mesto je res zgodovinski uspeh, seveda v prvi ligi biti 6. ni kar tako za tako majhen klub, kot je Radomlje, in naslednjo sezono morajo cilji še višje in
To je to. Denis Adamov, zadnja tekma v letošnji sezoni, pa kar 2 zadetka, pa še pri enem ste sodelovali, verjetno ste z današnjo tekmo zelo zadovoljni. Pa da, mislim, moram opet da gledamo na to da smo danas doslovno mladenicima i kadetima dali šansu i moram čestitam mojoj ekipi i ekipu Radomlje za ovu utakmicu. Već smo bili svi nekako umorni od te sezone i teška temperatura, tako da treba budem zadovoljan s tom rezultatom. Na koncu Domžale v spodnjem delu prvenstvene lestvice verjetno so bile želje drugačne v Domžalah. Kako vi na hitro, če potegnete črto po to sezono? Krenuli smo po moje dobro, opet tu neke utakmice nam falili taj ključni gol, možda taj rezultat i tako ti fudbal časkom ide gore pa dole. Prošle godine smo izborili Europu, na kraju sada nismo, pa se nadamo da će sljedeće godine opet da bude kako treba.